Lepo zdrav, spoštovani svetnici, spoštovani svetniki, člani občinske uprave, tajnik Sašo Verdnik, gospa Lucija Britman kot finančnica in svetovalec občinske uprave, gospod Timotej Pečoler. Pričenjamo 25. redno sejo občinskega sveta občine Uzenica in lepo zdrav tudi tistim, ki nas spremljate prek malih ekranov. Pred nami, kot rekoč, je 25. redna seja v tem mandatnem obdobju in zopet smo pred pomembno točko dnevnega reda, to je osnutek proračuna za leto 2018 in seveda to je tudi osrednja točka današnje 25. redne seje občinskega sveta. Zato tudi kot ponavadi danes za vodenje seje pooblaščam podžupana Srečka Lampreta in mu kar predajam besedo. Izvoli, Srečka. Hvala. Lep pozdrav. Mislim, da lahko tudi danes začnemo sejo malo bolj svečano. Naj povem uradno tudi kot elektor na včerajšnjem zboru elektorjev je bil za državnega svetnika izvoljen ponovno naš župan Franjo Golob, tako da mu tudi ob tej priliki iskreno čestitam. Hvala lepa. Tako da je tudi naš predlog, ki smo ga podprli na prejšnji seji, obrodil sadove in upam, da bo tudi naša stališča, naše probleme in vse probleme in pa stališča koroških županov, koroške regije tudi še naprej dobro zastopa v državnem svetu in te seveda želimo uspešno delo tudi na tem področju. Hvala, Srečka. Predno preidemo na dnevni red, bi še prosil predsednika Komisije za mandatna vprašanja, da poda poročilo o sklepčnosti. Vsem lepo pozdrav tudi od mene. Ugotavljam, da smo 100% lahko normalno sklepali. Hvala. Današnji dnevni red ima 8 točk, kot osrednja je predlog proračuna občine Uzenica za leto 2018 v prvem branju. Gradivo je bilo poslano z vabilom, danes ste pa dobili še na maile in pa tudi na mizo dodatno gradivo in sicer dve manjši točki in sicer ena je projekt sofinanciranje operacije razvoja mobilnih enot z preventivnih programov zmanjševanja škode na področju prepovedanih drog. To gradivo je prišlo zatem, ko smo gradivo že poslali na vaše elektronske naslove, zato smo ga pa, ker pa ni neki velike teže na njem, smo ga tudi uvrstili na današnjo in pa še en sklep priprave postopka sprememb in dopolnitev občinskega prostorskega načrta, kar pa bi obravnavali pod točko razno. Ono prejšnjo pa pod delo odborov, ker je tudi že o tem predvčerajšnjem se izrekel odbor za zdravstvo, šport in kaj je še civilno zaščito, požarno varnost, obrambo. Ima kdo kako pripombo, predlog dopolnitve dnevnega reda? Kolikor ni pripomb, smatram, da se z dnevnim redom strinjamo in bi ga kar začeli izvajati. Druga točka je potrditev zapisnika 24. redne seje občinskega sveta občine Uzenica. Seja je bila 19. oktobra. Pod drugo točko smo soglasno potrdili zapisnik 23. redne seje, pod tretjo točko smo sprejeli sklep o določitvi cen programov javnega vrtca Uzenica, pod četrto točko smo sprejeli spremembe in dopolnitve pravilnika o vpisu v vrtec Uzenica, prav tako pa je bil tudi sprejet sklep o sofinanciranju spremljevalca otroka v tem šolskem letu. Pod točko 5 je bilo sprejeto polletno poročilo o realizaciji plana proračuna občine Uzenica za obdobje januar-junij. Pod točko 6 je bil sprejet odlok o uporabi proračunske rezerve. Tu je bil upoštevan tudi popravek, ki ga je dal župan na sami seji. Pod točko 7 so bila predstavljena izhodišča za pripravo proračuna za leto 2018 terminskim planom. Pod 8 točko smo se seznanili s poročilom o notranji reviziji poslovanja občine za leto 2016. Pod točko 9 so bile izvedene volitve elektorja in pa kandidata člana državnega sveta, kar sem tudi v uvodu povedal. Pod 10. točko je bilo predstavljeno delo odborov. Tu smo sprejeli sklep o sofinanciranju oziroma donaciji 453,38 € za nakup vozila za prevoz gibalno oviranih oseb Koroškemu društvu paraplegikov.
Prav tako smo na predlog odbora za gradbeništvo, komunalno stanovanjsko gradnjo promet zemljišč sprejeli 3 sklepe programe prodaje zemljišč in pa sprejeta stališča glede vlog za odkupe zemljišč po letnih pogojev. Za zamenjavo zemljišč podana so bila pooblastila županu in pa občinski upravi, pa seznanjeni smo bili tudi z ukrepi za odvodnjavanje na Mladinski ulici in pa ukrepi za odstranitev drevesa. Sprejeta je bila tudi dopolnitev sklepa o sofinanciranju gradnje zasebnih vodovodov na območje, ker ni možnosti za priključitev na javnega, ker smo spremenili znesek 2000 na 1000 evrov kot pogoj za sofinanciranje. Predstavljene so bile aktivnosti Sveta za preventiven vzgoj v cestnem prometu ob začetku šolskega pouka in pa v okviru Evropskega tedna mobilnosti in pa aktivnosti Komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanja glede volitev v državni svet. Po točko 11 je poročilo o aktivnostih podal župan. Po točko 12 so bila vprašanje in pobude svetnikov, tu so gospod Gobec, potem so se pridružili še Ester Harjev in pa Pušnik glede odpiralnega časa Hute. Tu sta dala odgovore župan in pa gospod Haložan kot član sveta TIC. Gospa Mara je dala pobudo za postavitev mize in klopi v Peskovniku, gospod Pušnik vprašanje glede predvidene obnovitve ceste proti Dravčam, da mi je župan odgovoril, da je predvidena dolžina obnove 1400 metrov in pa gospod Gobec je upozoril na skrb za preglednost križišča o postavitvi tržnice, kjer je bilo tudi zagotovljeno, da ne bo se posegalo v polje preglednosti. Po točko 8 je naš župan seznanil z zaključkom del na pokriti terasi ob vrtcu in tudi povabil svetnike na odprtje, ki je bilo v prejšnjem tednu tudi uspešno izvedeno. Ima kdo kakšne pripombe ali pa razpravo na zapisnik? Kolikor ni, predlagam sklep, potrdi se zapisnik 24. redne seje občine Vuzenica, občinskega sveta občine Vuzenica, predlagani vsebini. Kdo je za tak sklep, prosim, da ga potrdimo. Hvala, ugotavljam, da je sklep soglasno sprejet. Pod 3. točko imamo potrditev zapisnika 4. dopisne seje občinskega sveta občine Vuzenica z dne 3.11.2017. Dopisna seja je bila sklicana zaradi potrebe predhodnega soglasja na kandidature za ravnateljico po razpisu in pa dopisu sveta osnovne šole. Bilo je potem tudi podano na predlog Komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanja, kjer so na seji sodelovali tudi vsi 3 predstavniki šole, tudi stališče, da vseh 5 kandidatov izpolnjuje zahtevane pogoje. Za sklep je glasovalo 10 svetnikov, tako da predlagam sklep potrditi se zapisnik 4. dopisne seje občinskega sveta občine Vuzenica o predlagani vsebini. Se strinjamo s takim? Če se prosim, da ga potrdimo z dvigom rok. Hvala, ugotavljam, da je tudi ta sklep soglasno s vsemi 11 glasovi navzočih svetnikov sprejet. Prehajamo na 4., se pravi osrednjo točko današnje seje, to je predlog odloka o proračunu občine Vuzenica za leto 2018, prvo branje. V naši sredini seveda pozdravljam tudi našo računovodjo, gospod Lucijo Bricman. Predlog proračuna je bil poslan v gradivo in tudi predstavljen na sejah vseh odborov pred 2 dnevoma, tako da je bil že ta prvi korak napravljen. Zdaj bi pa kar prosil župana za predstavitev, v nadaljevanju bi še pa gospa Lučka okrog prihodkov in pa gospod Saša okrog odhodkov in pa NRP-je. Hvala lepa. Torej, osrednja točka in tudi najpomembnejši akt, ki ga uresničujemo, tako jaz kot župan, občinski svetnici in pa svetniki, dolg do želja, pričakovanj, predvsem pa obljub do naših občanov in pa zagotavljanje zakonskih in izpolnjevanje zakonskih obveznosti, ki jih nalaga država do občin in občina ima naloge, da tudi te naloge izpolnjuje. Seveda proračun za leto 2018 v prvem branju ali osnutek proračuna je tisti del, ki se razpravlja zelo na široko in zaradi tega tudi današnja seja namenjena predvsem razpravi okoli predloga osnutka proračuna za leto 2018.
Lahko bi po zakonu tudi sprejemali dvoletni proračun, torej za leto 18 in 19, ampak seveda že naša praksa v občini Uzenica je vse lete to, da se sprejema enoletni proračun in da ga poskušamo tudi nekako spraviti varno v torej, tekočem letu za prihodnje leto in tako je tudi letos, ko sem razlagal v terminskem planu, kako in na kakšen način bi lahko tudi koncem decembra spravili ta akt po streho, je še kako pomembno, da se začnejo tudi pravi čas razprave. Seveda, ko nekako pogledamo številke v proračunu, na kar bom potem dal besedo seveda računovodkinji, da bo bolj podrobno predstavila prihodke, ki so večja skrb in delo župana in občinske uprave in ožjih sodelavcev, tudi svetnikov in svetnic, ki se trudimo, da bi čim več prihodkov pripeljali v naš občinski proračun. Lažje delo je tisto, ki je na drugem delu, torej pri odhodkih. In tam je seveda veliko več želja, pričakovanj, predvsem pa obljub in da zadovoljimo čim širši krog našega prebivalstva, moramo biti predvsem modri in pa najbolj pomembno je to, glede na to, da tudi v državi imamo uravnovešen državni proračun zaradi fiskalnega pravila, enako velja tudi v vseh letih občine Uzenica, da računamo odhodke v takšni višini, kot imamo tudi prihodke. Seveda, ko boste samo še uvodoma to pogledali pravo primerjavo z proračuni, ki so bili izvršeni in tudi z zaključnim računom potrjeni, je prava primerjava leto 2016. Seveda 2017 leto je šele 11. mesec in prava slika se pokaže šele v mesecu marcu, ko nekako pripravljamo zaključni račun in takrat se šele vidi, kaj smo pravzaprav v celoti upravili v tekočem letu. Tako da prava primerjava je tista in če nekako pogledate samo številke, ki so čisto na koncu pri odhodkih, lahko ugotovimo, da številka, ki kaže na proračun, ki se je izvrševal v letu 16, je bil težak 3.087.450 evrov, letošnji proračun je precej višji. In številka kaže na osnutek proračuna, ki bi v naslednjem letu bil izvršljiv in to je 4.858.000 evrov in 638. Torej, to je številka, ki se marsikdo začudi, glede na to, da skozi glavni vir prihodkov, ki jih dobivamo strani države po formuli, ki izračunavamo okrog glavarine ali izračun primerne porabe, je nekje okrog 1.600.000 evrov. To vidite, to je tisti realni del prihodkov, ki prihajajo. Seveda so še drugi prihodki, od katerih bo več povedala gospa Lučka, ampak tisti glavni vir, ki je, še vedno je zaskrbljujoč in že kar uvodoma nikdar ne jamram, ampak povem tisto, kar so dejstva. Država še vedno nalaga več obveznost občinam, kot pa zagotavlja sredstev. Torej, ne glede na to, da za pripravo proračuna smo upoštevali vsa navodila in upoštevali tudi 551 evra glavarine po glavi občana občine Uzenica in pa tudi financiranje iz 21. člena zakona o financiranju občin, ki bi občinam pripadal v 6% in glede na naš izračun primerne porabe bi na vsak procent prišlo v občinski proračun približno 25.000 evrov. Žal, zopet nam tukaj jemljajo, kajti to je izvirni prihodek, ki ga smo vse lete namenjali predvsem za investicijska vlaganja v našo infrastrukturo. In tukaj, če na hitro pogledamo, je sicer prihodkov v letošnjem letu tudi okrog izračuna primerne porabe nekaj več, kot je bilo v letu 2017 in 2016, ampak vseeno številke
prek vseh treh združenj, ki smo jih nekako tudi matematično naredili, bi morala biti povprečnina na osebo v letu 2018 625 evrov, kar je pa znatno manj, koliko so nam zdaj odmerili, torej 551 evrov, plus tega še 3% 21. člena, to dodatno pomeni za našo občino 75 000 evrov manj prihodkov. To je tisti glavni del, seveda se po tej formuli izračuna torej primerna poraba in ta formula je seveda izraz število prebivalcev, površina občine, dolžine naših cest, starost prebivalstva do 15 let in starost prebivalstva nad 65 let, pa verjetno sem še morda katero izmed teh meril pozabil, Lučka odkimava, da ne, koliko jih imam v glavi, to je tisti glavni izračun, s katerega izračunamo primerno porabo kot glavni vir prihodkov, ki so na nek način zagotovilo v proračun vsakem letu. Vse ostali prihodki, ki jih imamo, verjamem, da bo gospa Lučka z malo več časa danes podrobno razložila tako vam, spoštovani dve svetnici in svetniki, predvsem pa javnosti, ki nas spremlja, občanom in občankam, da bomo vedeli, s kakšnimi številkami se ukvarjamo in na koncu je, ko potegnemo črto prihodkov, toliko, ki jih imamo, seveda smo pa tudi v tem letu oziroma naslednjem letu zelo uspešno načrtujemo črpanje tako evropskih kohezijskih skladov, kakor tudi iz državnega proračuna in pa seveda skozi prijavo na razpis z različnih ministrstv, da tudi to smo upoštevali, koliko bi bili pravzaprav upravičeni v letu 2018 črpanje vseh ostalih virov. In to je tudi ključ in številka, ki kaže na rekordno številko v proračunu v naši, po mojem, zgodovini občine Uzenica. Toliko za uvod, gospa Lucija, lepo prosim, čim bolj nadzorno, tako da bomo se razumeli in upam, da bomo na koncu, ko bomo imeli predstavljanje prihodke, bomo lažje tudi se pogovarjali o odhodkih, torej tistih postavkah, ki smo jih nekako v prvem branju že začrtali. Seveda je pa osnutek tisti del proračuna, kjer ga svetniki in svetnici v razpravi lahko kakorkoli tudi prerasporedimo. Seveda drugi del, ko se enkrat potrdi ta osnutek prvo branje proračuna, so še usklajevanja, so še odbori, tudi na teren se bomo podali z ekipo podžupana, člani občinske uprave in seveda prek svojih predstavitev na terenu v naslednjem tednu od ponedeljka do četrtka, pravzaprav na vseh zaselkih naše občine in tudi v centru občine bomo predstavljali predlog proračuna za leto 2018. Naj tukaj končam in gospa Lucija, izvoli. Hvala za besedo in lep pozdrav vsem. Torej, pred nami je pomembna vsebina, odlok o proračunu občine Uzenica za leto 2018. Torej, pričnemo s prvim branjem. Sedaj odlok pod vsebina akta je najvišji, bi rekli, lahko občinski zakon, ki ga seveda sprejema občinski svet in z občinskim proračunom so določeni tako prihodki kot tudi odhodki oziroma pravice porabe za leto 2018. Zdaj pri pripravi, že sama priprava proračuna nekako poteka cirka 2 meseca, in v navodilu, katero je že bilo omenjeno pri sprejemanju zapisnika, vidimo, da smo si nekako začrtali pot, kako bi prišli do končnega cilja oziroma da spravimo proračun za leto 2018 pod streho v letošnjem letu. Stvar je v tem, da občina brez sprejetega proračuna ne more legalno delati oziroma mora stopi v začasno financiranje, katero je določeno v skladu z zakonodajo in za prve 3 mesece ta sklep sprejme župan v skladu z odlokom proračuna preteklega leta, za naslednje mesece pa daje soglasje svet. Vkolikor ni seveda proračun za leto 2018 ne bi bil sprejet. No, proračun kot tak, ko bo sprejet, mora biti tudi objavljen, to je javni dokument in njegova veljavnost seveda objavljen do 31.12. letošnjega leta in potem začne njegova veljavnost s 1.1.2018 in torej nastopi novo proračunsko leto. No, o tem je že spregovoril gospod župan, proračun sprejemamo za 1 leto
eno proračunsko leto in glede na to, da je drugo leto volilno leto, je letos tudi bilo predlagano strani ministrstev, da bi šli kljub temu v dvoletni proračun, ne so malo zakonodajo spremenili za občine, vendar mi se še nismo o tem odločali, torej imamo enoletni proračun. Če sedaj pogledamo podrobneje odlok, kaj vse je določeno z odlokom. Prvo, bi res rekla, najpomembnejši člen je v vsebini drugi člen, ki govori o sestavi proračuna in o višini splošnega dela. Takoj na začetku bi rada samo to še povedala za lažje razumevanje, da proračun kot tak predstavljamo po dveh tabelah, po dveh načinih. Prvi način je splošni del, kjer je dejansko osnova kontni plan, enotni kontni načrt. Drugi način pa so posebne tabele, posebna tabela prihodkov in pa posebna tabela odhodkov, ki seveda se po tem, kako so razmetane med sabo, v eni, bi se rekla, malo razlikujejo, vendar pa govorimo o istih prihodkih, a ne tako, samo drugače je skupaj sešteto. Torej v drugem členu nekako se dotaknemo skupine bilance prihodkov in odhodkov, torej v proračunu nastopajo 3 bilance. Prva najpomembnejša je tekoča bilanca prihodkov in odhodkov, ki po vsebini prihodkov za drugo leto planiramo 4 milijone 389 000. Seveda v skupini prihodkov imamo 4 glavne skupine, davčne prihodke, nedavčne, kapitalske prihodke in transferne. To seveda po vsebini, zakaj se tako imenuje, je določeno, tako da tudi določeni so konti. V samem odloku tu imamo pred sabo tromestno številčenje, drugače pa moramo nekako planirati na 6 mestih, oziroma glede na to, da je nazornejši prikaz v proračunu tudi, kar se tiče analitike, kjer je naša prosta pot, imamo mi 8-mestnih kontov in s tem tudi proračunske vrstice upisane po naših imenih, a ne, tako da je zadeva malo lažje za razumeti. Pri skupnih prihodkih, sedaj, če primerjamo hkrati, bom kar pri tem členu hkrati primerjala 3 leta, vidimo, da se nekako giblje višina teh skupnih prihodkov od dobre 3 milijone na 4 milijone 400 skoraj. To so zelo veliki razkoraki, vendar po vsebini pa se ti skupni prihodki nekako večajo tudi na področju davčnih prihodkov. To je nekako rast dosežena 2,8% in glavni pomen pri rasti davčnih prihodkov je ravno primerna poraba. Višina primerne porabe je porasla iz leta 2017 na leto 2018 za cirka 71 000 in to je tista recimo po prebivalcu iz 530 na 551 evrov. Potem naslednja skupina, nedavčni prihodki, se nekako gibljajo približno v enakih višinah od 447 na 430 in predstavljajo v proračunu 9,13% v proračun leta 2018. Medtem ko prejšnji davčni prihodki pa predstavljajo 41%. Pomembni so kar pomembni delež, vendar ker je proračun razmeroma visok, a ne, je ta delež pod polovico. Drugače je ta delež nekako se giblje v proračunih normalnejših let okrog 60%. Potem nedavčni prihodki kot taki imajo delne spremembe, seveda tu pride do sprememb na področju premoženja. Tiste podrobnejše, manjše spremembe se bom lotila pri posebnem delu, ne, tu bom samo glavne skupine. Na kapitalskih prihodkih tudi opažamo, to so prihodki, ki jih planiramo glede na razpoložljive vire in nam jih ne določa država. Tu se giblje nekako številke od 0 pa trenutno na 81 000, se nanaša na prodajo premoženja, stavb in za leto 2018 se tu planira prodaja premoženja na obrtni coni in pa določenih stavbnih zemljišč.
prijetih donacij nimamo planiranih. Na področju transfernih prihodkov pa tudi opažamo, da se gibljajo številke od 810 tisoč recimo v letu 2016 na kar 1 900 000, skoraj na 2 milijona v letu 2018 in to je tudi tisti najvišji enormni porast pri oblikovanju višine prihodkov in predstavlja v letu 2018 tudi kar dobrih 40% v deležu skupnih prihodkov. Sedaj, če pogledamo na drugi strani po bilančni shemi skupne odhodke. Odhodki kot taki, sedaj govorimo še vedno o bilanci A, vidimo, da se tudi odhodki temu primerno gibljajo, ker proračuni vsi morajo biti sprejeti uravnoteženi, pomeni, da ne smejo biti odhodki višji od prihodkov. Skupni prihodki torej se iz leta 2016, kjer govorimo o zaključnem računu in so znašali dobre 2,5 milijona, imamo za leto 2018 planiranih 4,7 milijona. Torej, napram preteklemu letu oziroma letošnjem letu skoraj 500 tisoč več. Kje je ta največja razlika? Če pogledamo tekoče odhodke, kjer so plače, prispevke, rezerve, obresti, vidimo, da tu ni bistvene spremembe. Ampak ti odhodki predstavljajo v skupnih odhodkih dobrih 16%. Potem imamo naslednjo večjo skupino tekoči transferi. Ti so nekako se gibljajo v približno enakih višinah, recimo od 1 248 tisoč do 1 285 tisoč za leto 2018 in tudi v letu 2018 to predstavlja dobri 27% v sorazmerju skupnih odhodkov. Potem največja skupina in najbolj gibljiva skupina pa so investicijski odhodki. To je ta skupina 42, kjer dejansko gre tudi za pridobivanje največjih novih vrednosti in pa tudi velikih investicijskih vzdrževalnih del. Tu opažamo, da smo nekako v letu 2016, ki ni bilo tako leto, ki bi bile velike investicije v delu, takrat smo bolj imeli delo s tem, kako bomo končali financiranje na kanalizaciji, zaključevanje na kanalizaciji. Vidimo, da smo imeli na investicijskih odhodkih dobrih 500 tisoč, za letošnjo leto je planirani dobra 2 milijona in za leto 2018 2 milijona 603. To je tista največja razlika. Če zdaj nakratko povem, te največje odhodke pokrivajo tudi transferni prihodki, ki so na skupini 741 planirani v višini 1 441 tisoč. To je tudi tista velika, bi rekla, številka, ki dela na eni in drugi strani višje vsote. Investicijski odhodki predstavljajo v proračunu za leto 2018 več kot 55%. No, na področju investicijskih transferov imamo rahli padec, delni padec, ampak predstavljajo manj kot procent. Če skupaj seštejemo investicijske odhodke in investicijske transfere, vidimo, da je proračun v smislu investicijskih novih vrednosti in vzdrževanj znaša več kot 56%. Če po splošnem delu sedaj primerjamo skupne prihodke, ki so planirani v višini 4 milijone 389, skoraj 4 milijone 390 tisoč, in pa skupne odhodke, ki so planirani v višini 4 milijone 718 tisoč, vidimo, da so odhodki višji in ta proračunski primanjkljaj znaša po prvi bilanci dobrih 328 tisoč evrov. Ker imamo še dve bilanci, se pokrivajo razlike v breme naslednjih dveh bilanc. Kot druga je bilanca B, kjer govorimo o prejetih vračilih danih posojil in prodaji kapitalskih deležev. In tu imamo na strani prihodkov, prejemkov, prejeta vračila danih posojil, to se nanaša na projekt Dolb, kjer je občina Vuzenica se zadolžila in sedaj
nam javno komunalno podjetje v dobi 10 let bo vrnilo ta 2 kredita. Mi pa jih bomo odplačali v 5 letih. Ta delež se bo sedaj v 10 letih, oziroma zdaj že par let teče, vračal v višini dobrih 29 000 evrov na leto. Na drugi strani pa dajemo tudi mi vlaganja za garancijsko shemo. Tako, če pogledamo pregled skozi ta 3 proračunska obdobja, vidimo, da je ta račun B, prejeta vračila danih posojil, enak. Torej, in predstavlja recimo v samem deležu manj kot procent, 0,57% pokriva nastale odhodke. Ta tretja bilanca je pa račun financiranja. Tu pa govorimo dejansko o novo najetih kreditih in pa o odplačevanju glavnic za obdobno leto. Pomeni za leto, ki je pred nami, govorimo o letu 2018 in imamo planirano za pokrivanje lastnih deležev in največjih 2 investicij, oziroma največja je tako oskrba z vodo in naslednja še nadaljevanje investicije na kanalizaciji, skupni višini 335 000. To so prejemki v proračun, ki tudi hkrati pomagajo pokrivati razliko višjih odhodkov, in zmanjševanje oziroma odlivi iz proračuna pa so vračila glavnic, ki so po anuitetnih načrtih dolgoročnih kreditov, tu gre za 5 kreditov, znašajo za leto 2018 dobrih 138 000. Razlika med zadolževanjem, pomeni najetimi krediti in odplačenimi glavnicami leta 2018, je pozitivna, pomeni, ostaje nam denar v proračunu za pokrivanje razlike, tistih dobrih 300 000, kar so bili prihodki premajhni. Glede na to pa, da imamo še nekaj pozitivnih stanj prenosa sredstev iz preteklih let in ne vemo še, kakva bodo ta sredstva, glede na to, da se to ugotavlja po zaključnem računu, je za izravnavo proračuna bilo to delno uporabljeno. To pomeni dobrih 104 000 evrov, oziroma predstavlja za pokrivanje odhodkov 2,22%. Zdaj bi to kar takoj navezala splošni del, prikaz po splošnem delu in pa posebni del. Če primerjate ta 2 obsega, se razlikujeta za cirka 140 500. Ta zadeva tista razlika 140 500 evrov predstavlja 138 500 vračila glavnic, ki se v posebnem delu izkazujejo kot, bi rekla, povečanje odlivov, bi rekla, izdatkov, in pa 2000, ki se nanaša na garancijsko shemo. To sta račun B in C, ki povečujeta splošni del odhodkov. 140 500, da veste, zakaj je splošni posebni del odhodkov višji, zaradi razumevanja. No, če se zdaj naprej še povem nekaj glede odloka. To je bolj podrobno pojasnjeno ta drugi člen, ki seveda je tu prikazan samo za leto 2018, ampak v tabelah pa mora biti v skladu z zakonodajo prikazana 3 proračunska leta. Torej, v proračunu pa seveda so tudi predpisani, kako se izvršuje proračun, kaj je potrebno spremljati, in tudi moram povedati, da v vsaki reviziji se vedno gledajo določbe, ki so sprejete v odloku, in pa potem tudi to je nekako osnova, kako smemo ravnati, in kako se smemo odločati tekom leta za določene stvari. V postopkih izvrševanja je to pomembno, da imamo določene, kaj so namenski prihodki in odhodki v proračunu, o tem tudi poročamo v zaključnem računu. To se nanaša na rezerve, se nanaša na prihodke požarne takse, to je, recimo, poznate stvari po vsebini, potem tudi namenske takse od porabljene vode, od odpadkov jih trenutno ni, potem namenske odkupnin prodanih stanovanj, najemnin za stanovanja. To poudarjam zato, ker to so določeni premoženjski prihodki, ki morajo tudi kot taki se nazaj vračati v premoženje.
namenske koncesijske dajatve, ker recimo, če pride v določenih letih samo do prihodkov, odhodkov pa se ne izvrši, je to potrebno izločiti in potem tudi nakazati v zaključnem računu, da so ta sredstva kot sredstva prenos na računih. No, možno je tudi, seveda tekom leta je življenje drugačno, je možno prerazporejati pravice in o prerasporejanju pravic odloča na predlog predlagatelju finančnih načrtov odloča župan. Seveda odločanje o prerasporejanju je možno v določenih okvirih, ne na celoti, pomeni, mi imamo zapisano, da se odloča na posamičnem proračunskem porabniku, to pomeni v okviru župana, med župana, v okviru nadzornega, v okviru občinskega sveta, v okviru, recimo, ne, zdaj da povem, uprave in splošnega dela. Določeni proračuni oziroma v samih predlogih so zadeve bolj ozke, vendar mi vemo, da smo mali proračuni in če imamo zadeve preozko zapisane, bi mogli praviloma imeti takoj rebalans oziroma smo v kršitvah. Tudi računsko sodišče ni reklo, da je narobe, ne, tako da mi se tega držimo. Torej, glede tega, kako se pa proračun izvršuje, pa se tudi potem poroča na občinskem svetu. Iz praktičnega neobičajno imamo v septembru sejo, poročamo o realizaciji prvega poletja in pa o dejansko realizaciji pa po zaključnem računu v mesecu marcu oziroma v začetku aprila pač mora biti vse določeno oziroma se zaključni račun konča, se zapre. No, glede spremljanja načrta razvojnih programov, tudi, to je tudi zapisana določba, da do 20% višin se sme prerasporejati, lahko odloča župan, na 20% vrednosti projektov pa je potrebno to sprejemati na svetu. No, glede NRP-jev bi rekla, da to je tudi še tretji del tabel, ki bodo narejene po sprejetem proračunu in kot take se tudi enako posredujejo na Ministrstvu za finance. Glede proračunskih skladov, tudi to je zapisano, imamo dve rezervi. Prvo je proračunska rezerva, ki mora biti oblikovana v skladu z zakonom in ta je v višini 1,5% primerne porabe, torej se izračuna od dobrega 1.609.000 ali nekaj takega, koliko je primerna poraba. Seveda, ker pa nekako vidimo, da nam je letos mogoče ta naravna ujma prizanesla, planiramo, da bojo letošnje rezerve v glavnini prenešene, so za drugo leto oblikovane, v drugem letu oblikovane samo v višini 8.000 iz tekočih virov, tako da bomo prenašali po zaključnem računu se bo videlo točno. In pa drugi sklad je sklad rezerv za obnovo stanovanj, ki je pooblikovan v višini dobrih 7.000 evrov. Zapisano je tudi glede odpisa, to gre za manjše odpise do 250 evrov, ker bi bili pač stroški izterjave višji kot pa potem sami prihodki. In pa zapisano je tudi glede obsega zadolževanja in dajanja poroštev. To pomeni, da o teh stvareh se odloča na občinskem svetu oziroma mora, preden se sploh lahko pristopi k zadolževanju, mora biti zadeva v sprejetem proračunu. Ne more se stopiti v zadolžitev, če ni proračun sprejet in objavljen in veljaven. Kar je še pomembno, glede, recimo pomembna določba v proračunu 2018, ki se bo po vsej verjetnosti potegnila za proračun leta 2019. Glede na to, da je volilno leto, glede na to, da mislim, da so objavljeni roki, mislim, da 3. nedelja v novembru, je pravzaprav po tej logiki bo najbolj čas, če bomo zelo pridni in delovni, najbolj za prvo branje proračuna. Prej skozi konstitutivne zadeve ne bo šlo skozi, torej bomo prisiljeni oziroma bomo morali zaradi veljavnega dela imeti sprejeti sklep o določitvi začasnega financiranja, ki pa se bo naredil na osnovi plana leta 2018 za prve 3 mesece. Zdaj pa, če se malo bolj podrobno še glede prihodkov po drugem načinu prikazovanja, pomeni
bi jaz rekla, zdaj smo govorili samo jabolke skupaj, hruške skupaj, ne? Zdaj bomo pa to malo mešano, pomeni posebni del, kjer dejansko govorimo o primerni porabi. Primerna poraba je v proračunu samo en del prihodkov in kot o taki je že spregovoril gospod župan, zdaj pa jaz sem si šla pogledati zakon o financiranju občin in vsebinsko so tu noter v 11. členu določene glavne naloge, ki naj bi bile zagotovljene z pokrivanjem iz primerne porabe. To pomeni predšolsko vzgojo, osnovna šola, šport, sociala, kultura in na koncu je in upravljanje drugih nalog določenih zakonoma, ne. Vmes je seveda so tudi ceste in to. To pomeni, tiste druge naloge so pa definirane s katerim zakonom kaj in vedno tudi odprt diskutabel, kaj je prav, da je v proračunu iz primerne porabe in kaj ne. V mesecu septembru je bil tudi sprejet ena dopolnitev pravilnika, katere naloge moramo dodatno ven izpostaviti v proračunu in potem tudi pri prikazovanju zaključnega računa, ker tele stvari, ki so ekstra določene, tudi ministrstvo povzame potem pri določanju novih izračunov parametrov za primerno porabo. Če plastično povem, primerna poraba se za občine določa iz podatkov, ki jih poročamo mi. Poročamo mesečno v sistemu APRA po proračunskih postavkah porabe. Poročamo letno, pač zbirno kumulativo in iz tega potem oni delajo 4-letne preseke z inflacijami, kaj počnejo, ne vem, ti njihovi programi in iz tega zračunajo tisto primerno porabo, ki naj bi za to upravljanje nalog bila primerna, tako skupaj, če ne povemo. In seveda to so naloge, ki naj bi bile zagotovljena sredstva v občinskih proračunih iz državnega, bi rekla, iz državnega pogleda, da se uresničujejo naloge lokalne samouprave. No, kaj je to povprečnina? To so povprečni stroški za financiranje teh nalog, ki sem jih delno naštela, ne bom brala vsega. In seveda mi v tej povprečnini, ki se matematično izraža, govorimo o 530 evri za lansko leto oziroma 551 evri za leto 2018. In ta zadeva, ta končna številka 530-551 je sprejeta v zakonu o izvrševanju proračuna. Pomeni, ki velja za državni proračun in za občinski proračun. Seveda, to je osnova, Ta povprečnina pa je lahko delno višja. Ravno iz te formule, ki izhaja v odnosu teh glavnih 4 skupin, pomeni starosti prebivalstva, površin občine, dolžine lokalnih cest in pa števila prebivalcev v občini. Zdaj v sami primerjavi, da še nadaljujem, to je zdaj govorimo o povprečnini, zdaj pa govorimo, kje se pa dobijo prihodki. To je način, prvo naloge, način izračuna, kaj so osnove in pa kateri so pa prihodki v državi zagotovljeni, da lahko občine krijemo obvezne naloge. To so pa prihodki za financiranje primerne porabe, so pa iz naslova dohodnine. Kateri ste že dolgo v teh sistemih, je bila včasih dohodnina direktno odstopljena občina v določenem deležu, 30, 50 in tako naprej. In vsebinsko smo občine zbirali to dohodnino oziroma bila nam odstopljena preko UIP-a. Pač, ko so eni imeli plače, smo mi naslednji dan imeli delež dohodnine na proračunu. Sedaj pa je že nekaj let sistem drugačen. Govorimo o odstopljenih virih dohodnine. Zato, ker vsa dohodnina 100%, ki se po izplačili dohodkov odide v državni proračun in 54% te dohodnine se potem razporeja nazaj občinam. Razporeja se pa po 2 matematičnih izračunih in prvi 70%, da se to primerja med sabo, gre direktno, ostalih 30% govorijo o solidarnosti izravnavi, ko preračunavajo. Če pa ugotovijo, da te 54%, če poenostavim,
ne zadošča. Mislim, moram pa še reči, da oni še jemljajo potem izdane odločbe o dohodnini po domicilu prebivalstva, ki služi za občino Vuzenica, na primer, ne? Izdane odločbe in iz tistih odločb oni odmerjajo. Ne? Potem pa, če ne zadoščajo teh 54% dohodnine po izračunih, ki pride nazaj odstopljena za občino Vuzenica, ne zadošča za pokrivanje teh nalog iz 11. člena, kar sem prej govorila, ne, za primerno porabo, pa dobimo finančno izravnavo. Pomeni finančna izravnava je pa drugi vir, ki jo občinam odstopa državni proračun enkrat na mesec. Seveda se izračuna na letnem nivoju in potem mesečno okrog 20. nakaže. Če pogledamo proračune sedanjih 3 let, ki jih imamo pred sabo, vidimo, da v proračunu za leto 2018 ni več finančne izravnave. Da smo imeli za leto 2016, mislim, da bilo realizirano okrog 80 000. Zdaj na pamet govorim, nimam tu. Za leto 2017 je planirani dobrih 13 000 izravnave, za leto 2018 pa nič. Pomeni naši 54% dohodnine skozi to rastjo naj bi zadovoljilo, da bomo pokrili primerno porabo. To je zelo težko za razumeti, vendar tako zadeva je speljana in vam rečem, da jaz po tej formuli ne znam izračunati naše primerne porabe. Ne znam, ker nimam podatkov. Nimam podatkov dovolj, ker oni vse primerjajo na povprečje države in na drugi strani, ko so te zadeve dostopne tabele na ministrski strani in teh tabel je za vse občine v Sloveniji dobrih 30 strani. To bi bilo glede primerne porabe, kar se tiče, kako sploh pridemo do nje. Sedaj naslednja skupina, ki jo imamo tu po 6. členu, so davčni in pa del nedavčnih prihodkov, ki se tu notri zberijo po kontih. In če pogledamo največje odmike v drugi skupini te posebne tabele prihodkov, vidimo, da smo planirali za 20 000 nižje prihodke na nadomestilo za uporabo stavbnih zemljišč, ker smo pač predvideli, da je realna slika prava. Eno leto je bilo nekaj več, ker takrat so bile zamaknjene odločbe se strani davčne uprave in to je bilo glih tisto leto, ko je padel premoženjski zakon, ne davek od premoženja. Naslednji večji odmik, ki ga zasledimo, je na področju komunalnih prispevkov. Mi imamo tu ločeno prikazano komunalne prispevke, medtem ko v splošnem delu je to en kontov. Vidimo, da tu imamo nekaj nižje, minus 6 000 planiranih, to pa tudi iz tega razloga, ker nekako komunalni prispevki so v padanju glede plačevanja, nanašajo se na priključke na kanalizacijo in seveda so pa še vedno aktivni v taki meri zaradi tega, ker je kar nekaj prebivalcev, upravičencev se odločilo na obročnem odplačevanju. Vsako leto se nam zmanjšuje tudi koncesija na vodni pravici, nekako 8 do 10%, tako da zdaj smo pristali, glede na izračun po sedanji akontaciji, na dobrih 200 000. To je en pomemben prihodek, ki pa seveda skozi izračune glede na ceno elektrike in na pretočnost vode pač vsako leto je v padanju. Tako da na tej skupini prihodkov smo nekje na 93% leta 2017, oziroma pomeni nekako manj za dobrih 35 000 evrov. Tretja, ta največja skupina prihodkov, ki pa vsebinsko zajema lastne prihodke in pa evropske, pomeni iz EU sredstev, je tudi skupina prihodkov v tej tabeli, ki najbolj niha. Vidimo, da je nekako za letošnjo leto planirana skoraj za 460 000 višja, pomeni iz lanskih 1776 na letos 2 235 000, pomeni iz 1 776 na 2 235 000 in glavnina, recimo največje spremembe, ki so v tej skupini, pomembne spremembe, da naštejem, recimo tu, ker gre za lastne prihodke, prodajo občinskih stanovanj, nimamo nič planirano za letošnjo leto, zato imamo minus razliko. Potem povečanje iz naslova prihodkov od najemnin za sredstva v upravljanju, to pomeni od omrežnin,
To so dodatna priključevanja na kanalizacijo, tu imamo povečanje za 26 000 evrov. To so računi, ki jih izdajamo dejansko komunalnemu podjetju za amortizacijo omrežja. Na drugi strani, če ste zasledili, se pa poveča tudi v splošnem delu, na strani odhodkov, kar bodo potem naknadno povedali, sem, da povežem, na kontu 410, kjer imamo subvencije in tam se pa povečajo tudi subvencije zaradi cen, subvencioniranje cena. Tudi tam je številka nad, bi rekla, nad rastjo oziroma nad 100. Delno imamo tudi znižanje prihodkov pri prejemanju prihodkov od namenskih taks, republiških taks od vode. Potem znižujejo se nam prihodki iz naslova subvencij vzgojnin iz drugih občin, pomeni to gre za otroke, ki hodijo v vrtec Vuzenica in občinam zaračunavamo del ekonomske cene, kar ne plačajo starši. Seveda ti 20 000 pomeni, da se je nekako, zdaj če povem plastično po številkah, smo imeli med 20 do 26 otrok iz tujih občin, trenutno jih imamo 13. Tako da je na tej masi tega šolskega leta, ki je v teku, planirana ta številka. In tudi ni za pričakovati, ne vem kakih bistvenih razlik, glede na to, da je vrtec poln. Pomembna stvar, kar je že tudi gospod župan omenil, je dejansko dodatni prihodki za investicije po 21. členu. Ta rast dobri 27 000 je dejansko ta rast iz 2 na 3%. Ti prihodki kot taki se določajo za obdobje 4 let na procentu razvitosti občine, se določajo za eno obdobje. No, največje odstopanja pa beležimo pri ravno na tej največji naši trenutno investicijski nalogi oskrba z vodo, je na področju kohezije, kjer vidimo rast prihodkov za 295 000 in pa na, tu imam pa neko zamenjanje, indeksom tako čudne. Na koheziji je za 295 000 višji prihodki pomeni, ki bi jih dobili iz evropskih sredstev za oskrbo z vodo, za gradnje in pa strani državnega proračuna MOP-a pa dobrih 106 000. Ta dva prihodka in pa najeti kredit nekako pokrivata kompletno investicijsko nalogo oskrbe z vodo na strani odhodkov, tako da ta naloga, ki najbolj povečuje proračun, je, bi rekla, nevtralna. Tako da se pokriva in ne zažira ostalih prihodkov. Povečani so tudi prihodki na prodaji zemljišč stavbnih in pa delno tudi pri prodaji zemljišč na obrtni coni. Torej, v tej skupini vidimo, da so planirani višji prihodki za slabih 460 000. Oziroma, če pogledamo v masi, po tej bilanci A, po prvi bilanci, ki je tudi najmočnejša v proračunu, se nekako planira za 12% več prihodkov iz naslova pomeni lastnih in pa evropskih sredstev. No, naslednji dve bilanci, ki sta tu prikazani, sta pa enaki kot v splošnem delu, pomeni pod B račun finančnih terjatev in naložb. Če pogledamo, je enaka v višini 100% enako kot v vseh 3 letih, medtem ko pri računu financiranja pa se vidijo analitično zadolžitve, zadolževanje proračuna dolgoročni kredit v višini 285 000 in pa najeti dolgoročni kredit pri državnem proračunu za 2% investicijskih sredstev, to gre za povratna sredstva, ki se vračajo v dobi 10 let v višini 50 000. Iz tega naslova smo letos imeli dobrih 70 000, iz naslova nepovratnih sredstev pa slabih 50 000. In pa našteti krediti oziroma glavnice za kredite, 5 kreditov, ki
po anuitetnih načrtih zapadejo v letu 2018 v odplačilo v 3-mesečnih obdobjih, to so samo glavnice. Obresti pa so v tekočih stroških. Torej, če pogledamo skupaj, vidimo, da imamo tudi iz naslova prenosa 104 000, se enako razvidno, in prihodki po tem, bi rekla, splošnem delu, oziroma po tabeli tej 2A posebni del, so v višini 4 718 na strani prihodkov in na strani odhodkov, in proračun, kot se vidi, da je uravnotežen, ni presežka ne prihodkov in ne odhodkov. Prikaz je pa tudi gibanje rezerv. Kot zanimivost bom pa sem še na koncu povedala, kako dejansko pri izračunu primerne porabe, kar smo na začetku oziroma v sredini govorili, kakva je dejansko primerna poraba na prebivalca po dejansko prispeli. Če povem za leto 2017, govorimo o primerni porabi po zakonu po ZIPRU v višini 530 €. Za proračun 2017 je bilo upoštevani za izračun 2759 prebivalcev, in če primerno porabo 1 620 razdelimo na te prebivalce, to pomeni na prebivalca dobrih 587 000. Pomeni tisto, kar je nad 530 pa do 587 je delno okrog 110% je naš indeks, tam nekje se giblje, pomeni glede na izračunane parametre po teh 4 osnovnih kategorijah, lokalnih cest, starosti prebivalstva in površine občine na prebivalca. En del pa seveda je tu notri zajeta tudi finančna izravnava, ker 54% dohodnine naših prebivalcev ni zadoščalo za obvezne naloge po lokalni samoupravi. In če primerjamo ta enako zadevo za leto 2018, kjer imamo sedaj 1 679 000 za primerno porabo, in ker se je nam število prebivalcev zmanjšalo na 2743, je pa sedaj primerna poraba 551 je uradno priznana, se pa po razdelitvi tega denarja, ki ga dobimo, je pa 612. To je tista razlika, ki pri nas na prebivalca je višja glede na tudi ostale parametre. Toliko, če